Poslušate besedilo knjige Veliki boj med Kristusom in Satanom, ki jo je napisala Ellen G. White, na vrsti je 9. poglavje z naslovom Švicarski reformator. V izbiri služabnikov za izvedbo reforme lahko vidimo Božji načrt za ustanavljanje cerkve. Nebeški učitelj je obšel pozemske velikaše, plemiče in bogataše, ki so bili kot voditelji ljudstva navajeni sprejemati hvalo in spoštovanje. Bili so tako ošabni in samozavestni, da v svoji samohvali in poveličevanju niso mogli sočustvovati z bližnjimi in postati sodelavci ponižnega Nazarečana. Neuka galilejska ribiča sta bila povabljena. Hodita za menoj in naredil vajo bom za ribiča ljudi. Učenca sta bila ponižna in pripravljena za poučevanje. Kristus je lahko za svojo službo pripravljal in poučeval ljudi, ki niso bili pod vplivom lažnega nauka trenutnega časa. Tako je bilo tudi v dneh velike reformacije. Vodilni reformatorji so bili možje iz skromnega ljudstva, ljudje, ki so bili popolnoma brez vsake domišljavosti, ki jo prinaša družbeni položaj ter vpliva fanatizma in duhovništva. Bog uporablja skromne ljudi, da bi dosegel velike uspehe. Tedaj se slava ne pripisuje ljudem, temveč njemu, ki vpliva na nje, da želijo in izvršujejo njegovo voljo. Luther je bil rojen v kolibi saškega rudarja. Nekaj tednov po njegovem rojstvu se je v koči alpskega pastirja rodil Ulrich Zwingli. Okolje, v katerem je Zwingli preživel otroštvo in prejel prvo vzgojo, je bilo dobra priprava za njegovo poznejše poslanstvo. Ker je bil vzgojen sredi prekrasne narave, njene lepote in osupljive vzvišenosti, je bil njegov um prepojen z občutkom Božje moči, velikosti in veličastva. Zgodovina je razkrivala številna junaška dejanja, ki so bila opravljena med njegovimi rodnimi gorami in vzbudila v njem mladostne želje. Pobožna babica pa mu je pripovedovala svetopisemske zgodbe, ki jih je nabrala iz legend in cerkvenih izročil. Z velikim zanimanjem je poslušal o delih očakov in prerokov, o pastirjih, ki so pasli črede na palestinskih gričih, kjer so se angeli pogovarjali z njimi, o otroku iz Betlehema in o možu z Golgote. Enako kakor Hans Luther, je tudi Zwinglijev oče želel šolati sina, zato je moral deček zgodaj zapustiti rodno dolino. Njegov umski napredek je bil tako nagel, da se je kmalo postavilo vprašanje, kje bodo zanj našli učitelja, ki bi ga bil sposoben poučevati. Ko je dopolnil 13 let, je odšel v Bern, kjer je bila tedaj najboljša šola v Švici. Tam je bil izpostavljen nevarnosti, ki bi lahko ogrozila obljubo njegovega življenja. Menihi so ga namreč stalno nagovarjali, naj stopi v samostan. Dominikanci in frančiškani so tekmovali, kdo bo dobil večjo naklonjenost med ljudstvom. To so želeli doseči z bogatstvom in bliščem cerkva, s sjajnimi obredi, s privlačnostjo znamenitih relikvij in čudodelnih podob. Bernski dominikanci so videli, da si bodo zagotovili dobiček in čast, če jim bo uspelo pridobiti tega mladega nadarjenega učenca. Njegova nenavadna mladost, naravni dar govorništva in pisateljevanja, nadarjenost za glasbo in pesništvo so bili vplivnejši kakor ves njihov sijaj in razkošje, s katerima so želeli pritegniti ljudstvo v bogoslužju in tako povečati dohodke svojemu redu. Z vijačami in laskanjem so se prizadevali pridobiti Zwinglija, da bi stopil v njihov samostan. Luther se je kot študent zakopal v samostansko celico.
Če ga Bog v svoji previdnosti ne bi izpeljal tam, bi bil izgubljen za človeštvo. Cvingli se ni smel podati na to nevarno pot. Njegov oče je po previdnosti zvedel za načrte menihov, da ni dovolil sinu stopiti na pot brezdelnega in nič vrednega samostanskega življenja. Videl je, da je njegova prihodnost v nevarnosti, zato mu je ukazal, naj takoj pride domov. Mladenič je ubogal, vendar ni mogel dolgo ostati v rodni dolini. Čez nekaj časa je nadaljeval šolanje v Baslu. Tam je Cvingli prvič slišal pridigo o brezplačni božji milosti, in sicer od profesorja starih jezikov Wittenbacha. Študij grščine in hebrejščine ga je usmeril na svetopismo. Na svojih predavanjih je z žarki božje resnice razsvetljeval um učencev. Učil jih je, da obstaja starodavna resnica, ki je vrednejša od teorij znanstvenikov in filozofov. Ta stara resnica je spoznanje, da je Kristusova kri edina odkupnina za grešnike. Za Cvinglija so bili to prvi žarki pred bližajočo se zarjo. Cvinglija so kmalo poklicali iz Bazla, da bi začel službovati. Njegovo prvo delovno mesto je bila alpska župnija nedaleč od njegove rojstne doline. Ob posvetitvi umašnika je eden od njegovih sodelavcev zanj dejal: z vsem srcem se je posvetil proučevanju božanske resnice. Zavedal se je, da mu je zaupana Kristusova čreda in da mu je znanje še kako potrebno. Čim bolj je preiskoval svetopismo, tem jasneje je spoznaval razliko med njegovimi resnicami in rimskimi zmotami. Podredil se je svetemu pismu kot božji besedi, edinemu zadostnemu in nezmotljivemu pravilu. Razumel je, da mora biti božja beseda razlagalec same sebe. Ni se upal uporabljati svetega pisma, da bi podprl vnaprej izmišljeno teorijo ali nauk, temveč se je imel za dolžnega spoznati njegov jasen in očiten nauk. Uporabljal je vsa sredstva, kar jih je imel na voljo, da bi ga razumel popolnoma in pravilno. Za pomoč je prosil Svetega Duha. Verjel je, da bo njegova moč razodela pravi pomen Božje besede vsakomur, ki bo zato prosil iskreno in z molitvijo. Cvingli je rekel: sveto pismo izvira od Boga, ne pa od človeka. Bog sam te bo razsvetlil in ti bo pomagal razumeti govor, ki prihaja od njega. Božja beseda je nezmotljiva. Lahko odpre oči, razodeva zmote in poučuje. Razsvetljuje dušo z veličanjem in milostjo, jo tolaži v Bogu in jo vodi v ponižnost, da lahko pozablja nase in sprejema Boga. Cvingli je sam doživel resničnost teh besed. Pozneje je govoril o svoji izkušnji iz tega časa in zapisal: ko sem proučeval Božjo besedo, sta me stalno vznemirjali filozofija in scholastika. Na koncu sem sklenil: vse to moraš opustiti in iskati Božjo resnico samo v njegovi preprosti besedi. Tedaj sem začel prositi Boga za njegovo luč in svetopismo mi je postalo razumljivejše. Cvingli ni oznanjal nauka, ki bi ga dobil od Lutra. To je bil Kristusov nauk. Švicarski reformator je dejal: če Luter oznanja Kristusa, dela to, kar delam jaz. Veliko več jih je pripeljal k Kristusu kakor jaz, vendar to ni pomembno. Ne bom nosil drugega imena razen Kristusovega, čigar vojak sem. On je moj edini vodja. Nikoli nisem pisal Lutru, niti on meni. A zakaj? Da bi se videlo, da Božji duh deluje skladno, saj oba učiva edinstveni Kristusov nauk brez vsakršnega neujemanja. Leta 1516
so Cvinglija poklicali za pridigarja Einsiedelskega samostana. Dobil je priložnost bolje spoznati rimsko pokvarjenost in vplivati na širjenje reformacije daleč od njegovih rodnih Alp. Einsiedelska glavna privlačnost je bila podoba device Marije, za katero so trdili, da ima čudodelno moč. Nad vhodnimi samostanskimi vrati je bilo napisano: tukaj je možno dobiti popolno odpuščanje grehov. Romarji so prihajali v vseh letnih časih, da bi se poklonili pred kipom device Marije. Na veliki letni praznik, ki je bil posvečen v njeno čast, pa je množica Romarjev prišla iz vseh krajev Švice ter celo iz Francije in Nemčije. Cvinglija je to zelo žalostilo. Izkoristil je vsako priložnost, da je ljudem, ki so bili zapeljani s praznovjerjem, oznanjal svobodo v evangeliju. Govoril jim je takole: ne mislite, da je Božja moč v tem templju močnejša kakor druge. Bog je z vami in vas sliši, ne glede na to, kje živite. Ali lahko nekoristna dejanja, dolga romanja, darovi, slike, klicanje device in svetnikov zagotovijo Božjo milost? Kaj pomagajo mnoge besede v vaših molitvah? Kakšno korist imajo sijajne obleke, obrite glave, dolge in nabrane obleke in z zlatom okrašena obuvala? Bog gleda na srce, toda naše srce je daleč od njega. Kristus, ki je bil enkrat darovan na križu, je naša daritev in žrtev, ki je zadostila za grehe vseh vernikov za vso večnost. Mnogim poslušalcem ta nauk ni bil všeč. Grenko so bili razočarani, ko so slišali, da je bil njihov napor zaman. Niso mogli razumeti, da imajo v Kristusu brezplačno odpuščanje. Bili so zadovoljni s staro potjo v nebesa, ki jim jo je utrl Rim, zato so zakrknili srce pred iskanjem česa boljšega. Laže je bilo zveličanje zaupati duhovnikom in papežu, kakor pa doseči čistost srca. Nekateri pa so vendar z veseljem sprejeli sporočilo odrešenja v Kristusu. Obredi, ki jih je predpisal Rim, jim niso prinesli duševnega miru, zato so z vero sprejeli zveličarjevo kri za svojo spravno daritev. Vrnili so se v rojstni kraj, da bi še drugim razodeli dragoceno luč, ki so jo sprejeli. Tako se je resnica širila iz vasi v vas, od mesta do mesta, število marijinih romarjev pa se je zmanjševalo. S tem pa so začeli usihati darovi, torej tudi Cvinglijevi dohodki, ki so izvirali iz teh darov. Vendar je bil vesel ob spoznanju, da se podira moč skrajništva in praznovirja. Cerkveni dostojanstveniki niso bili slepi za Cvinglijevo delo. Sprva se niso vmešavali, ker so upali, da ga bodo pridobili z laskanjem. Medtem pa je resnica pridobivala srca ljudi. Delo v Einsiedlu je Cvinglija pripravljalo za širše področje, ki ga je čakalo. Po 3 letih so ga poklicali za pridigarja Ciriške stolnice. Cirih je bil tedaj največje mesto v Švicarski federaciji. Tamkajšnje dogajanje je imelo daljnosežen vpliv. Duhovniki, ki so Cvinglija poklicali v Cirih, so uvedevno pojasnili, da si ne želijo novosti in ga poučili o dolžnostih. Naročili so mu: na vso moč si prizadevajte povečati cerkvene dohodke in ne zanemarjajte malenkosti. Sprižnice in uspovednici svetujte vernikom, naj plačujejo svoje prispevke in desetine ter zdarove pokažejo ljubezen do cerkve. Pridobite čim več od bolnih, od maš in od vsake cerkvene dejavnosti. Njegov starešina je temu dodal: med vaše dolžnosti spada opravljanje svetih obredov, pridiganje,
skrb za čredo in tudi delo kaplana. Lahko si vzamete pomočnika za te posebne službe, še zlasti za pridiganje. Delitev simbolov svetih obredov je izrecno namenjena zgolj uglednim osebnostim in na njihovo željo. Prepovedano ti je to opraviti komorkoli brez razlike. Cvingli je molče poslušal. Zahvalil se je za čast, da je bil poklican v tako pomembno službo. Nato je začel podajati načrt, ki ga je nameraval izpeljati. Rekel je, pomen Kristusovega življenja se je dolgo skrival pred ljudstvom. Pridigal bom iz celotnega Matejevega evangelija in vse prikazal izključno na temelju svetih spisov, preiskoval bom globine resnice, primerjal odlomek z odlomkom in v stalni goreči molitvi prosil, da jih bom razumel. Službo bom posvetil slavo Bogu, v slavo njegovemu edinorojenemu sinu, pravemu reševanju ljudi in njihovemu utrjevanju v pravi veri. Nekateri duhovniki niso odobravali njegovega načrta in so ga poskušali odvrniti od tega, vendar je ostal neomajen. Povedal je, da nima namena uporabljati neke nove metode, temveč staro, ki jo je cerkev uporabljala v prejšnjih in čistejših časih. Resnice, ki jih je oznanjal, so kmalo zbudile zanimanje, ljudstvo je množično prihajalo poslušat pridige. Med njegovimi poslušalci so bili tudi takšni, ki že dolgo niso prihajali v cerkev. Bogoslužje je začel z evangelijem. Poslušalcem je bral in razlagal navdihnjena sporočila o Kristusovem življenju, njegovem nauku in smrti. Tudi tukaj je kakor ensidlno poudarjal Božjo besedo kot nezmodljivo veljavo in zveličarjal smrt kot popolno daritev. Govoril je, hočem vas pripeljati k Kristusu, k pravemu viru zveličanja. Okrog Cvinglija so se zbirali ljudje vseh slojev, od državnikov in znanstvenikov do obrtnikov in kmetov. Z velikim zanimanjem so poslušali njegove besede. Ni samo oznanjeval o daru zveličanja, ki se daje brezplačno, temveč je brez strahu odkrival grehe tedanjega časa. Mnogi so na poti iz stolnice hvalili Boga, govoreč, ta mož je pravi pridigar resnice. On bo naš Mojzes, ki nas bo izpeljal iz egiptovske teme. Po prvih trenutkih velikega navdušenja se je pojavilo nasprotovanje. Menihi so se dvignili, da bi preprečili njegovo delo in obsodili njegov nauk. Mnogi so se mu posmehovali in mu grozili, ga sramotili in žalili. Cvingli pa je vse to prenašal potrpežljivo, govoreč. Če želimo pridobiti hudobne za Jezusa Kristusa, moramo marsikaj spregledati. V tistem času je delo reformacije dobilo novega pomočnika. V Cirih je z Bazla z lutrovimi spisi prišel neki Lucijan. Poslal ga je človek, ki je podpiral vero reformatorjev. S prodajanjem teh spisov je želel pomagati pri širjenju luči. Pisal je Cvingliju. Preverite, ali ima ta Lucijan dovolj razumnosti in spretnosti in ga po svoji presoji pošlite v vsa švicarska mesta, vasi, celo v vsako hišo. Raznaša naj Lutrove spise in predvsem za vernike napisano razlago očenaša. Ko bodo ti spisi znani, se bo za nje javilo še več kupcev. Tako si je luč utirala pot. Kadar Bog namerava zdrobiti verige neznanja in praznovirja, si Satan še bolj prizadeva pokriti ljudi s temo in zategniti njihove okove. Ko so v raznih deželah ustajali ljudje, da bi oznanjali odpuščanje grehov in opravičenje s Kristusovo krvjo,
je Rim v vseh krščanskih deželah še z večjo močjo postavljal trgovine z odpustki in ponujal odpuščanje za denar. Vsak greh je imel določeno ceno. Ljudje so lahko delali hudodelstva, če so s tem polnili cerkveno blagajno. Tako sta se hkrati širili dve gibanji. Eno je ponujalo odpuščanje za denar, drugo pa odpuščanje v Kristusu. Rim je dovoljeval greh in ga uporabil za vir dohodkov, reformatorji pa so greh obsojali in kazali na Kristusa kot posrednika in rešitelja. V Nemčiji je bilo prodajanje odpustkov zaupano dominikancem. Na čelo te trgovine je stal nesramni Tecel. V Švici je bila trgovina z odpustki zaupana frančiškanom pod nadzorstvom italijanskega meniha Samsona. Ta je cerkvi že naredil velike usluge, ko je iz Nemčije in Švice prenesel v papežovo blagajno ogromne vsote denarja. Šel je skozi Švico in pritegnil veliko ljudi. Obožnim kmetom je oplenil njihove skromne dohodke in od bogatih izvabljal velike darove. Vendar se je že čutil vpliv reformacije. Trgovina z odpustki se je znatno zmanjšala, čeprav ni bila popolnoma ustavljena. Cvingli je bil še v Einsiedlnu, ko je Samson začel svojo dejavnost v nekem sosednjem mestu. Reformator je slišal za njegovo poslanstvo in se takoj uprl. Nasprotnika se sicer nista srečala, toda menih je moral oditi, saj je bil Cvingli uspešen pri razkrivanju njegovih namenov. Cvingli si je v Cirihu prizadeval ukiniti trgovino z odpustki. Ko se je mesto približal Samson, je mestni svet poslal preden poslanca. Sporočil mu je, naj se nameni naprej. Kljub temu si je zvijačo pridobil dovoljenje za vstop v mestu, vendar so ga odslovili, ne da bi kupili en sam odpustek. Kmalo zatem je zapustil Švico. Leta 1519 je v Švici izbruhnila kuga. Širjenje te tako imenovane črne smrti je okrepilo reformacijo. Mnogi so se pred smrtjo spomnili ničevosti in nič vrednosti odpustkov, ki so si jih kupili za denar. Želeli so si, da bi imela njihova vera trdnejši temelj. Cvingli je v Cirihu zbolel. Bolezen je bila tako huda, da mnogi niso več verjeli v njegovo ozdravitev. Začele so se širiti vesti, da je umrl. Vendar v tem kritičnem času ni izgubil niti upanja, niti poguma. Z vero je gledal na Golgotski križ in zaupal vanj kot popolno zadostitev za greh. Ko je ušel smrti, je oznanjal evangelij še z večjo vnemo, njegove besede pa so imele izjemen učinek. Ljudstvo je z veseljem pozdravljalo svojega dragega pridigarja, ki se je vrnil z roba groba. Ker so sami bedeli v posteljih bolnih in umirajočih, so lahko bolje kakor kdaj prej občutili vrednost evangelija. Cvingli je še jasneje razumel resnico in še bolj občutil njeno obnavljajočo moč. Ukvarjal se je s človekovim padcem v greh in načrtom zveličanja. Govoril je: "V Adamu smo vsi mrtvi. Pogreznili smo se v pokvarjenost in prekletstvo. Kristus nam je zagotovil večno zveličanje. Njegovo trpljenje je večna daritev, ki prinaša večno ozdravljenje. Zadostna je za božansko pravičnost v korist vseh, ki se strdno in neomajno vero naslanjajo na njo. Vendar je jasno učil, da nam Kristusova milost ne daje pravice še dalje živeti v grehu. Kjerkoli obstaja vera v Boga, tam je Bog. Kjer pa je Bog, je tudi gorečnost, ki ljudi priganja in spodbuja k dobrim delom." Cvinglijeve pridige so vzbujale zanimanje.
Stolnica je bila polna vernikov, ki so ga prihajali poslušat. Poslušalcem je resnico razodeval po malem, kolikor so jo lahko razumeli. Bil je previden, zato jim na začetku ni razodel vseh resnic, ker bi jih lahko zmedle ali v njih vzbudile predsodke. Njegov cilj je bil pridobiti njihovo srce za Kristusov nauk, se jih dotakniti z njegovo ljubeznijo in jim predočiti Kristusov zgled. Želel jim je odkriti, da sprejemanje evangeljskih načel premaguje praznovirna verovanja in navade. Reformacija je v Cirihu napredovala postopoma. Sovražniki so ji začeli močno nasprotovati. Pred letom dni je v Wormsu wittenberški menih papežu in cesarju izrekel svoj odločni ne. Sedaj je kazalo, da bodo papeške zahteve naletele na podobno nasprotovanje tudi v Cirihu. Cvingli je znova doživel napad. V papeških predelih so učence evangelija občasno sežigali na grmadah, vendar to ni zadostovalo. Učitelj krivoverstva mora popolnoma umolkniti. S tem ciljem je konstanški škof poslal v Cirih 3 poslance. Cvinglija naj bi obtožili, da uči ljudstvo teptati cerkvene zakone, kar ogroža mir in dober družbeni red. Poudarili so, da bo nastal splošni nered, če se bo prezirala cerkvena oblast. Cvingli je odgovoril, da že 4 leta oznanja evangelij v Cirihu in da je to mesto tišje in mirnejše kakor katerokoli drugo švicarsko mesto. Na to je zaključil, ali ni torej krščanstvo najboljši varuh splošne varnosti. Škofovi poslanci so svetovali mestnim odbornikom, naj ostanejo v cerkvi, ki edina zagotavlja zveličanje. Cvingli je odgovoril, ta obtožba proti meni naj vas ne vznemirja. Temelj cerkve je ista skala, isti Kristus, ki je dodelil Petru ime, ker ga je z vero priznal. Kdorkoli z vsem srcem, povsod in v vsakem ljudstvu veruje v Gospoda Jezusa, ga bo Bog sprejel. To je cerkev, zunaj katere ni zveličanja. Sad tega pogovora je bil, da je eden izmed škofovih poslancev sprejel prenovljeno vero. Mestni svet ni hotel nastopiti proti Cvingliju, zato se je Rim pripravil za nov napad. Ko je reformator zvedel za načrte sovražnikov, je vzkliknil, naj pridejo, ne bojim se jih, kakor se skala ne boji valov, ki butajo ob njeno podnožje. Napori duhovnikov so samo pospešili delo, ki so ga hoteli uničiti. Resnica se je širila naprej. Nemški reformatorji so sicer izgubili pogum ob izginitvi Lutra, vendar so se ujunačili, ko so slišali za napredek evangelija v Švici. Kolikor bolj se je reformacija v Cirihu utrjevala, toliko vidnejši so bili njeni sadovi pri zatiranju grehov ter vzdrževanju reda in sloge. Cvingli je zapisal, mir se je nastanil v našem mestu. Ni več prepirov, zavisti, hinavščine in nesoglasi. Odkot lahko pride takšna skladnost, če ne od Gospoda in našega nauka, ki nas napolnjuje sadovi miru in pobožnosti? Reformacija je izbojevala mnoge zmage, ki so pri rimskih pristaših vzbujale željo po njenem uničenju. Spoznali so, kako slabo so s preganjanjem zavrli Lutrovo delo v Nemčiji, zato so se odločili, da jo uničijo z njenim lastnim orožjem. Določena je bila obravnava s Cvinglijem. Da bi si zagotovili zmago, so se pridržali pravico izbrati prostor, kjer bodo imeli obravnavo in tudi sodnike, ki bodo odločili, kdo ima prav. Ko bodo imeli Cvinglija v svoji oblasti, bodo poskrbeli, da se jim ne bo izmuznil.
Če bo utihnil vodja, bo tudi gibanje hitro zadušeno. Ta dogovor pa so skrbno prikrili. Razprava naj bi bila v Badnu, kamor se Cvingli ni namenil. Člani ciriškega mestnega sveta so namreč prepovedali svojemu pridjerju, da bi se izpostavljal tej nevarnosti. Niso zaupali papeževim namenom, saj so vedeli za grmade, ki so jih po papeških predelih postavljali za sledilce evangelija. Cvingli je bil pripravljen sprijeti poslance, ki bi jih Rim poslal v Cirih. Toda iti v Baden, kjer je bila pred kratkim prelita kri zagovornikov resnice, bi pomenilo iti v zanesljivo smrt. Ekolompat in Haller sta bila izbrana za zastopnika reformacije, medtem ko je bil zagovornik Rima dr. Eck, ki ga je podpirala množica izobraženih doktorjev in višjih duhovnikov. Cvinglijev vpliv se je čutil na sestanku, čeprav osebno ni bil navzoč. Pisarje so izbrali papeževi pristaši, drugim pa so smrtno kaznijo prepovedali zapisati karkoli. Cvingli je kljub temu vsak dan dobil natančno poročilo o vsem, kar se je govorilo v Badnu. Neki študent, ki je bil navzoč pri razpravi, je vsak večer sestavil poročilo o tamkajšnjem dogajanju. Druga dva študenta sta prevzela nase dolžnost, da bosta sporočila poslala Cvingliju vsak dan skupaj z Ekolompadovimi pismi. Reformator je odgovarjal ter dajal nasvete in navodila. Svoja pisma je napisal po noči, študenta pa sta se zgodaj zjutraj vrnila z njimi v Baden. Da ne bi izvala suma čuvajev pri mestnih vratih, sta v naglavnih košarah nosila piščance in tako neovirano prihajala v mesto. Tako se je Cvingli bojeval z zvitimi sovražniki. Mokoni je dejal, več je naredil s svojim razmišljanjem, neprespanimi nočmi, nasveti in navodili, kakor če bi bil osebno navzoč pri obravnavi sredi sovražnikov. Papeževi pristaši, ki so bili ošabno prepričani o zmagi, so prišli v Baden z najlepšimi oblekami in najsijajnejšimi dragocenostmi. Hranili so se razkošno, njihove mize so bile polne najdragocenejših poslastic in izbranih vin. Breme cerkvenih dolžnosti so se lajšali z zabavami in gostijami. Reformatorji pa so bili očitno nasprotje. Preprosta zunanjost je pričala o njihovi skromnosti in preprosta hrana o vrednosti njihovega časa. Ekolompat pa je bil nastanjen pri človeku, ki ga je stalno nadzoroval, vendar ga je vedno zalotil pri proučevanju svetega pisma in molitvi. Presenečen je sporočil, da je ta krivoverec zelo pobožen. Pri otvoritvi obravnave se je dr. Eck ošabno povzpel na sijajno okrašen govorniški oder, medtem ko je moral preprost in ponižen Ekolompat sedeti na navadnem stolu nasproti ošabnemu nasprotniku. Eku se zvonki glas in neomejena zanesljivost nista nikoli izneverila. Upanje v zlato in slavo ga je spodbujalo k gorečnosti, kajti branilec vere bo nagrajen z lepim deležem. Komu je zmanjkalo boljših dokazov, se je zatekel k posmehovanju in celo obrekovanju. Ekolompat je bil skromen in ni zaupal vase. Izogibal se je boju, a ga je začel slovesno izjavo. Za pravilo razsodbe priznam samo Božjo besedo. Če je bil blag in vljuden, se je pokazal tudi sposoben in nepopustljiv. Rimski pristaši so se po svoji navadi sklicevali na oblast na podlagi cerkvenih običajev, reformator pa se je trdno držal svetega pisma. Dejal je, navade v naši Švici ne veljajo nič, razen če so v skladnosti z ustavo. Kar pa se tiče vire,
je naša ustava Sveto pismo. Razlika med tema govornikoma je vplivala na zbrane. Mirno in jasno reformatorjevo dokazovanje, njegov vljuden in skromen način podajanja sta pridobila poslušalce, da so z gnusom zavrgli ošabne in hvalisave Ekove trditve. Razprava je trajala 18 dni. Na koncu so si papeževi pristaši z veliko nesramnostjo pripisali zmago. Ker je večina delegatov podpirala Rim, je zbor razglasil reformatorje za premagane in jih izključil iz cerkve z njihovim vodjem Cvinglijem vred. Toda sadovi obravnave so pokazali, kdo je imel prav. Razprava je dala še večjo spodbudo delu reformacije in kmalo potem sta se za njo odločili pomembni mesti Bern in Basel.